sem Tim Živrat in sem filmski skladatelj, glasbeni producent, zvočni oblikovalec, pa še kakšne druge stvari, ki se ubadajo z zvokom, sploh v mediji. Kdaj ste se zavedali, da je ustvarjanje filmske glasbe nekaj, s čimer se želite poklicno ukvarjati, in je to na začetku bil le zgolj hobi? Prvič ugotovil, da lahko klavir igram, torej, da je lahko poljubne melodije igram na klavir na podlagi posluha, sem nekako dobil tudi neko povezavo z filmsko glasbo, zato ker sem dosti raje to igral na klavir, kot pa recimo kakaj pop skladbe. Lepo je prišlo od tega, da ko jaz sem zelo dosti takrat risan gledal teh japonskih in tam imam zelo ekspresivno glasbo in je bilo vis tak, da sem ene par pesmi sem se naučil tam igrati, tako pa sem po svoje stvari dodajal kot, kot neka, kako bi rekel, improvizacija. Mi lahko na kratko pišete svojo karierno pot, sploh pa začetke leti? V tistem času je bilo tako, da jaz sem se predtem zavedal, da bom mogel na začetku marsikaj zasploh delati, pa tudi po eni strani mi je bilo lažje, zdaj, ker sem še bil v šoli, pa sem doma živel, zdaj sem pol praktično z enim Nemcom sva skupaj snimala stvari, pa sva jih delala gor na YouTube. Pol pa sem našla en video z eno punco, ko jo poznam, sem si jo vprašal, če lahko glasbo naredim, zdaj sem se spoznal tega režiserja, pomaj dva tedna kasneje sem že napisal glasbo za njegov naslednji film, in smo imeli premiero in tam se je praktično na nek način kariera začela. Bi pa rekel, da je prvi plačan projekt bil praktično ne filmska glasba, ampak je bila glasba za igrce. Kaj vam pomeni ta glasba ter film kot sama? Ter zakaj ste se odločili ravno za filmsko glasbo in ustvarjanje le-te? Recimo, filmska glasba me se mi zdi malo bolj pritegnila, predvsem zato, ker nima teksta, pa ker je lahko zaradi tega širše uporabljena. In tudi recimo, če gledamo film in potem naknadno glasbo poslušamo, mi si lahko poleg tega film predstavljamo, hkrati pa si lahko tudi neka individualna čustva bolj priklepimo, ki jih mogoče s besedilom ne moramo narediti, zdaj, ker besedilo ti predtem sugerira, kaj točno glasba govori. Zdaj pa sama glasba meni zanimivo, sicer kljub temu, da bi nekdo pričakoval, da mi primarno pomeni nekaj auditornega, nekaj zvočnega, in sama glasba praktično pomeni nekaj, zelo predstavlja nekaj vizualnega. In kadarkoli poslušam neko glasbo ali pa delam, je vedno v povezavi z nečim, kar vizualiziram. Torej neke slike, ki jih vidim, ali pa filmi, ali pa situacije v življenju. Ko ustvarjate, kako pridete do idej? Če jaz delam za film ali pa za reklame ali pa kaj takega, bolj predvsem hočem ugotoviti, kaj točno film predstavlja, kakšno točno čustveno nit ima, igralci, kaj točno oziroma karakterje v filmu, kaj počnejo. In potem na podlagi tega, v bistvu, ni nujno, da dobim inspiracijo, ampak dobim idejo, kaj točno poudarjati, kaj iskati. Če pa bi recimo se spravljal sam pisati pesem, pa sem že parkrat to naredil, ampak mi je skoraj malo težje, je pa tak, da ti moraš neko zgodbo v bistvu sam v glavi ustvariti. Zaradi trenutne situacije s koronavirusom imate več časa ter inspiracije za ustvarjanje? In ali morda veste, da bi kdo že snemal oziroma pripravljal kakšen film na temo koronavirus? Prav specifično ne poznam nobenega, ki bi snemal film o tem, ampak že ena dva projekta pa sem slišal, kjer bi bolj verjetno bil del tega, da so ali reklame ali pa minimalni taki dokumentarci kratki o tem. Ampak sama situacija iskreno meni osebno je precej idealna. Zaradi tega, ker že nekaj časa nazaj, recimo ko berem v knjigah pa to, sem prebral, da je najboljše, da kratko imaš precej specifične omejitve in da se moraš soočiti sam s sabo. Meni je iskreno pozitivna zadeva, ne želim si pa, da dolgo traja, zato ker ekonomsko se mi zdi, da je nesmiselno, da to predolgo predolgo vlečemo. Res, najlepša hvala. Ne, nikaj. Lepo ste meni, pa če bo še kaj rabo, da prijavi, ne? Enako. Verite. Nasvidenje.